Bobičanec, sijajen začetek. Takole napaka Slovakov v živem zidu. In klonil je Dominik Takač. Pa takoj proti napad Slovakov Blackman. Blackman pa potem, tole je lahko nevarno, Vajs poizkuša, Vajs peto in gol. A tule je David Strelec, takole Blackman pa potem Mak, Vajs. Se je zdelo za trenutek, da je v izgubljenem položaju, to da speto je uspel, poglejte takole, podati do Strelca. Strelec praktično brez prostora, to da nekako.